zjutraj Charlie prebudi se in prelista dnevne časopise. Lačni medved Miha se v kuhinji mudi in pripravlja zajtrk za vse tri. Tjaša pa veselo že pometa in pravi, da lep dan se nam obeta. Naj sonce bo nevihta, naj dežuje, naj sneži, lepo je vedno med prijatelji. Pod čarobnim dežnikom sem nam je lepo, pojemo, plišemo in se zabavamo. Pod čarobnim dežnikom čarovnija je, dežnik se vrti, še ti zavrti se. Pika! Zunaj sneg še ne pada, a upam, da tudi letos imela me boš rada. To ji bo všeč. Jo, kako je že mrzlo. Charlie! Ja, Tjaša. Kako me zebe? Tjaša, kaj pa je s tabo? A si bolna? Ne, prismoda, zunaj sem pometala. A si mogoče kaj videl moje rokavice, kapo, šal pa bundo? Iščem. Nimam pojma, kje je, ampak... Charlie. Tjaša, če te zebe, te bomo grli v sneko. Charlie, kako si prijazen. Odejo, ja. Kako me zebe. Kaj bo še? Ne še, ampak... Ja, pa je že malo bolje. Aha, tukaj sta vidva. Miha. Iščem in vse sam postorim v kuhinji in pospravljam od zajtrka. Miha, sej bi ti pomagal, ampak a veš, tako zelo sem se najedel tvojih noro najboljših palačink na svetu. Ja, jaz sem pa zunaj pometala, veš, Miha. Ja, Sem tudi delala. in te zebe. Joj, Miha, kako me zebe. Jaz, Tjaša, seveda te zebe. Sem te videl čez okno, da si imela samo tanko jopico ogrnjeno. Zunaj je zima, treba se bo bolj obleči. Kako je zima? Ja, zima taka, mrzla zima. Saj še ni snega. Ja, snega ni, mraz pa je. Skočim po čaj, da ti bo topleje. Hvala. Tjaša, ampak a veš kaj? Če je res tako mrzlo zunaj, zakaj se pa nisi bolj oblekla? Jaz nisem vedela, da je zunaj že zima. Ja, se jaz tudi ne. Ampak a veš kaj? Ja. Zagotovo te bo pogrelo. Saj sem tukaj ob kaminu. Tjaša, izvoli moj slasten čaj. Hvala, Miha, to me bo pa res pogrelo. Kako je topel. Kako je tale Miha prijazen, a ne? Je že bolje. Aha, no vidiš, tako je bolje z mojim slastnim čajem. Ja, Tjaša, treba se bo bolj pripraviti na zimo. Ja, sedaj vem. Hvala. In kako veste tudi, da prihaja zima? Jaz jo čutim, ker sem medved in postajam po zimi bolj utrujen. Tako mi bo ta morala pomagati kaj postoriti v kuhinji. Seveda ti bova, Miha. Od sedaj naprej ti bova pomagala vedno pospraviti od zajtrka, kosila in tudi večerje. Super, hvala vama. Jaz vama bom pa povedal še par stvari, ki jih vem o zimi. Prav? Super. Pridi, usedi se. Kaj pa še veš o zimi, Miha? Veste, zima je letni čas, ki traja od 21. decembra do 21. marca, kar pomeni, da zajema mesece december, januar, februar in marec. To je čas, ko je zunaj zelo mrzlo. Pogosto pada tudi sneg, ki pobeli pokrajino. Reke in jezera v zimskem času pogosto poledenijo. S streh hiš in z dreves pa po zimi lahko opazimo, kako visijo ledene sveče. Za zimo je tudi značilno, da so dnevi krajši, noči pa daljše. Ledene sveče. Ja? Aha, čakaj. Kaj Se pravi, a veš, to potem ljudje, ki imajo doma takšne sveče, a ne? Ti prismoda. Jih dajo najprej najbrž v zmrzovalnik, a ne? V skrinjo, pa jih potem, ko se led gor naredi, pa jih obesijo ven, a ne? Ne, Charlie, to je povsem naraven pojav. Kako si ti smešen? Ledene sveče nastanejo, ker se v žlebu notri nabere voda, ja, in potem zaledeni. In ko je čez dan topleje, začne kapljati dol. In potem se spet zvečer
shladi in ta voda zamrzne in tako nastane ledena sveča. Bravo, Tjaša. Ja, Odlično, odlično. Si moram zapisati. Ja, Evo, sedaj pa zapiši vem. si o ledenih svečah. Ledene Jaz pa ti bom povedal še, sveče. kako je z nami živalmi. Mi živali se zimi prilagodimo povsem različno, a skoraj vsi sesalci se v jesenskem izobilju obilno nahranimo, kajti nakopičena tolšča nam omogoči v hladnih dneh vzdrževati telesno toploto. Nekaterim živalim pred zimo zraste tudi debelejši kozuh. Mnoge živali pa tik pred zimo izgubijo strah pred ljudmi in prihajajo bliže k bivališčem ter stikajo za hrano. Sploh majhni ptiči so tisti, ki si ne morejo nakopičiti obilne zimske zaloge maščobe. Zato ves dan porabijo za iskanje hrane. Njim pa lahko pomagamo tudi mi, in sicer tako, da jim postavimo ptičje hišice. ja, kamor potem nastavimo semena, zato da preživijo zimo. Tako je, tako ptički je. najejo. To velja za ptičke. Za metulje pa velja, da prezimijo najpogosteje kot buba. Odrasle pikapolonice se skrijajo pod ljubje ali listje, v prst pa se zarijajo tudi kobilice. Kobilice. Kače, žabe ter drugi plazilci in dvoživke pozimi otrpnejo. To pomeni, da se skrijajo v tla in pod skale. Lahko se zarijajo tudi v zemljo ali pod razpadajoče listje ter drevje. Ježi, netopirje, podleski in polhi pa zimo zelo trdno prespijo. Zlasti polhi so veliki zaspanci. Se spijo več kot 6 mesecev. A res? Ponavadi se zavlečejo v drevesna dubla, v luknje med skalami in koreninami, včasih pa celo na podstrešje hiš. Tega pa nisem vedel. Ja. Ampak, Miha, a veš, kaj sem pa sedaj se naučil? Kaj? Da so polhi tvoji sorodniki. Ene Kaj ti vrste, tudi ti spiš čez Ja. zimo, tako kot polh. Ja, moji prijatelji. Ti spiš kot polh celo zimo. Sploh se te ne da zbuditi. Ja, včasih. Charlie, veš, ne bo čisto tako. Moram ti povedati, da kljub ljudskemu prepričanju, da mi medvedi zime ne prespimo, tako kot tudi jazbec in veverica, mi medvedi po zimi le dremljemo. Že pred zimo se dobro najemo in si pripravimo zalogo hrane, kot si tudi pripravljamo brlog, v katerem potem čez zimo dremamo. Sicer se vmes tudi prebudimo. To se zgodi nekje enkrat v 2 tednih ali 3-krat mogoče. Ostanemo budni dan ali 2, potem pa nazaj zadremamo. Joj, saj jaz vem, da ti zelo rad dremaš. Ja, zelo. Moram priznati, da res sploh, ko se najem mojih super slastnih piškotov. Ampak veste, nekatere živali pa se zime sploh ne ustrašijo in so čez zimo zelo aktivne. To so zajci, podlasice, dihurji, divje mačke, lisice, volkovi, jeleni, mufloni, srne in druge živali. Ja. Med katere pa spadajo tudi deževniki. Deževniki. Le ti so pred mrazom umaknejo v svojih navpičnih rovih globoko v prst in so aktivni skozi vse leto. Naj pa vam povem še zanimivost, da si veliki vrtni polž jeseni v zemlji zvrta rov, se vanj zarije, svojo hišico pa zapre za plenčastim pokrovčkom. Jaša, a si to vedela? Ne. Tudi jaz nisem tega vedel. No, sedaj veste. Ampak, a veš kaj? Se pravi, ko se zunaj sprehajamo, ne, čez zimo, Ja. če slučajno vidimo kakšno hiško od polža in če vidimo, da v hiški ni polža, moramo hiško pustiti, a ne? Saj res. Drugače, veš, ko se polžek zbudi, potem spomladi je lahko brez hiše. Ja, Hiše brez doma ostane. tako nekako. Dobro, da si nama povedal, Miha. Ja, dobro si premislil to, Charlie. Veste, čez zimo pa tudi večina rastlin preneha rasti.
Sicer rastlinam odpadejo že jeseni listi, a nekatera drevesa z iglicam kljub mrazu ostanejo zelena tudi po zimi. Ena takih dreves je jelka, ki ima majhne iglice razporejene v 2 vrstah. Njeni plodovi pa so pokončni storži. Pokončni storži? Ja. Ja, kakšni bi pa še lahko bili drugače? Lahko bi viseli navzdol. Te pa visijo navzgor. Pokončne, smreka pa ima viseče. A, še nekaj novega. No, veliko smo se že danes naučili, ampak to še ni vse. Zima pa je tudi letni čas, ko se zunaj lahko igramo na snegu. Se kepamo, smučamo, sankamo ali pa izdelujemo sneženega moža. Sneženi mož. To najraje jaz počnem. Izdelujem sneženega moža in pa delam angelčke v snegu. Ja, točno tako, Tjaša. Ja, tega se otroci še posebej veselite. Sploh sneženih možov in sankanja in kepanja. Čeprav sneg in led lahko ljudem povzroča tudi težave, veste, kar se velikokrat zgodi v prometu. Pa tudi očkati in mamice niso ravno veseli, ko morajo zjutraj pred službo odmetavati sneg svojih dvorišč in avtomobilov. Veš, tega sploh nisem vedel. Ja, saj se spomnim, ko je mamica drgnila led iz stekel avtomobilov. Kako je jamrala. Ja, tako je. Ja, ampak, a veš, Tjaša, ne? Tebe je danes zeblo. Ja, zdaj sem se ogrela, hvala. Nikoli ne zebe po zimi, ker me vedno gre moj zimski plahč, pa kapa, rukavice, šal in debele nogavice in tako naprej. Tako je, Charlie, seveda. Po zimi moramo zaradi mraza obleči topla oblačila. Jesenske jakne tako po zimi zamenjamo s toplejšimi bundami. Pogosto pa nosimo tudi, tako kot si rekel, šal, kapo in rokavice. Ja, tudi jaz moram poiskati svoj šal, kapo, rokavice in bundo. Živjo! Hello! Zima je. It's winter. Mrzlo je. It's cold. I wear a winter jacket, a winter gloves, a winter cap and a winter scarf. Ja, ste razumeli? Kaj se bo vedela? Jaz nosim zimsko jakno, a winter jacket, zimsko kapo, a winter cap, zimske rokavice, winter gloves in zimski šal, winter scarf. Ker je zunaj mrzlo, rečemo, da je mrzlo, rečemo cold. It's very cold. Zelo je mrzlo. Sedaj pa se bomo naučili še nekaj novih besed, ki predstavljajo zimo. Sneg. Kako se reče sneg? A snow. It snows pomeni sneži. Morda veste, kako se po angleško reče led. Ice. Kako se reče po angleško snežinke? A snowflakes. Če jih je več, če sta 2 ali več, rečemo snowflakes. Če pa 1, pa rečemo snowflake, a snowflake. Poznamo tudi zimske športe. Winter sports je po angleško. Katere športe zimske poznamo? Poznamo drsanje. Drsanje po angleško rečemo ice skating. Drsalke so pa ice skates. Potem poznamo tudi smučanje. Skiing se reče po angleško smučanje. Skiing, kar ponovite za mano. Morda veste, kako rečemo sankanje. Sledding. Potem kepanje. Snowball fighting.
kepanje je snowball fighting, kepa pa se imenuje a snowball. I am cold, zebe me. It's cold, pomeni mrzlo je. It's freezing, pomeni, da zmrzuje oziroma da je ledeno. Ledene sveče smo danes tudi že omenili. In po angleško se ledenim svečam reče icicles. Zima je po angleško winter. Sneg je po angleško snow. Led je po angleško ice. Ledene sveče so icicles. Kepa je snowball. Kepe, več kep, dve kepi ali več kep so pa snowballs. Potem smo rekli, da poznamo zimske športe. Smučanje se po angleško reče skiing. Drsanje se po angleško reče ice skating. Drsalke so ice skates. Sankanje sledding. Kepanje snowball fighting. Bunda oziroma zimska jakna winter jacket. Zimska kapa winter cap. Zimske rokavice winter gloves. Sneženi mož a snowman. Snežinke snowflakes. Mraz je cold. Če pa želimo povedati, da nas zebe, pa rečemo I am cold. Če pa hočemo povedati, da je mrzlo, pa rečemo it is cold. Če pa rečemo, da zmrzuje oziroma da je ledeno, pa rečemo it is freezing. Če pa hočemo povedati, da je zima, pa rečemo it is winter. Danes se bomo naučili ples, zimski ples, na pesmico Veselo nasani. Na začetku, ko še ne pojemo, pokažemo zvezdice. Ta, ta, ta. Snežinke. Tara, tara, tara. Para, pa, pa. Tudum, naredi v muziki. In potem še enkrat. Tam, pam, pam. Para, para, param. Param, pam, pam. Trudum. In potem je v pesmici je svet pobelil sneg in naredimo. Je sneg pobelil svet, ko spali smo trdno in gremo naprej. Zdaj smo dobili se, pokažemo hrib, na hribu za vasjo, na glavi kape in pod šalom nos rdeč, da zima je, nam je všeč. In spet ponovimo. Zdaj že sneženi mož se škrbasto smeji, mi pa drvimo, pokažemo sanke, dolino sankami. Ko se spusti tema, domov se nam ne gre, mrzlo je, zebe nas pa ne. In potem imamo refren, ko pojemo. Veselo nasani, na zimske radosti, na hribu zbrala se je, pokažemo, že cela vas. In še enkrat naredimo. Veselo nasani, od jutra do noči, saj zima za prijateljstvo je čas. In potem to ponovimo spet, ko se poje refren. Ko je pa glasba, inštrumental, ko se ne poje, takrat pa plešete, kot želite. Ja? In potem imamo spet novo kitico. Če punca ti je všeč, zalučaš kepo v njo, le toliko, da vi pokažeš, da imaš v mislih jo. Če srečo boš imel, če vse boš rekel prav, na sankah jo boš zapeljal. In potem imamo spet veselo nasani, na zimske radosti, na hribu zbrala se je, že cela vas. Veselo nasani, od jutra do noči, saj zima za prijateljstvo je čas. To je to. Miha, Charlie, kje sta? Gremo plesati.
veseli se na hribu za vasjo, na glavi kape in pod šalom nos rdeč. Ta zima nam je všeč. Zdaj 6 sneženi mož se škrbasto smeji, mi pa drvimo v dolino sankami. Ko se spusti tema, domov se nam ne gre, mrzlo je sebe, nas pa ne. Veselo nas ni na zimske radosti, na hribu zbrala se je že cela vas. Veselo nas ni od jutra do noči, saj zima za prijateljstvo je čas. Ti je všeč, zalučaš kepo v njo, le toliko, da ve, da imaš v mislih jo. Če srečo boš imel, če vse boš rekel prav, na sankah jo boš zapeljal. Veselo nas ni na zimske radosti, na hribu zbrala se je že cela vas. Veselo nas ni od jutra do noči, saj zima za prijateljstvo je čas. Veselo nas ni od jutra do noči, saj zima za prijateljstvo je čas. Charlie, kam greva danes na izlet? Ja, Tjaša, ne vem, ampak imam pa idejo. Ja? Dajva vprašati midva naše čarobno kolo, kam nas bo danes poslalo na izlet. Miha, ti boš pa povedal nama. A ga kar zavrtim? Daj. Pa da vidimo, kam bomo šli. Na kateri barvi se bo ustavilo? In zelo, zelo na meji, ampak se mi zdi, da je to vseeno roza barva. Pa poglejmo, roza. Roza pomeni sankanje. Sankati se gremo. Vesela. Čakaj, kje so že sanke? Na podstrešju jih grem iskat. Kako zelo so težke te sanke. Ja, sam to so turbosanke, Charlie. A to so une lanske turbosanke, ki smo se toliko veliko sankali, pa toliko dobro so šle. Najhitrejše sanke na svetu. Sanke je rančiča, ne? Ja, odlične so, kaj ne? Ja, pejva, Tjaša, greva se sankat. Adijo. Adijo, Miha, skuhaj nama kaj dobrega. Ja. Kako diši. Pripravljam joto za Charlija in za Tjašo, ker se bosta sigurno zelo lačna vrnila iz izleta. Ta čas si pa mi poglejmo naše male zvezdice. Prva mala zvezdica je Ula, ki zelo rada se igra in ustvarja in danes bo za nas zaplesala.
druga zvezdica pa je David. David ima pa zelo rad svoje sestrice in pomaga očku v delavnici. Ampak danes bo pa za nas zaigral na harmoniko. Zadnjič, ko mi je dedek Mraz prinesel te tako dobre in slastno kremaste bombone, ki sem jih že skoraj vse pojedel, če so bili pa tako dobri, no, ampak enega sem si pa le pustil. In sedaj sem se odločil, da si pričaram še 3 nove bombone, kar pomeni, da jih bom imel na koncu 4. Ampak vse to mi bo uspelo samo z vašo pomočjo. A mi boste pomagali? Prosim, prosim, prosim. Seveda mi boste, kaj ne? Ste najboljši otroci na celem svetu. Vaša naloga sedaj je, da verjamete, da mi bo čarovnija uspela. Kajti čarovnija vedno uspe samo, če nekdo verjame vanjo. Tako, tukaj imam en papirnat krožnik, na katerega sem položil tale moj bombon, ki mi ga je prinesel dedek Mraz. Sedaj pa potrebujem še drug papirnat krožnik, da pokrijem oba krožnika. In ko bomo prešteli do 3, mi boste pomagali, a ne, odštevati. Upajmo, da nam bo čarovnija uspela in da bomo pričarali 3 nove bombone, kar pomeni, da bomo imeli vse skupaj 4. Pa gremo. 1, 2, 3. Pa gremo. 3, 2, 1. In ali nam je uspelo? No, pa poglejmo, da vidimo. Pa res, hvala, ker ste mi pomagali. Poglejte, 1, 2, 3, 4 bombone imam. Najbrž niste verjeli, da mi bo uspelo, ne? Prepričan sem, da mi je uspelo samo, ker ste mi pomagali vi. No, sedaj pa bom še zaupal, kako mi je to uspelo. Poglejte. Za začetek potrebujete 2 papirnata krožnika. Lahko porabite tudi plastična, ampak veste, meni plastika ni všeč, kajti toliko imamo že teh plastičnih odpadkov, zato sam raje uporabljam papir, pa še lažje se reciklira. No, in trik je v tem, da poleg 2 papirnatih krožnikov potrebujete tudi 4 bombone. Ja, sedaj pa že veste, a ne? Kajti 3 bombone si vnaprej z lepilnim trakom prilepite na enega izmed papirnatih krožnikov. Prilepite pa res tako močno oziroma tako dobro, da ko krožnik obrnete in ga postavite nad glavo, bomboni ne padejo iz njega. Potem pa se čarovnija lahko praktično že zgodi, a ne? Se pravi, potrebujete krožnik,
na katerega postavite drug krožnik, ampak postavite tako, da občinstvo ne bo videlo, da imate že pod krožnikom nalimane bombone. Potem vprašate vaše občinstvo, ali vam lahko pomaga odštevati. Odštevate pa 3, 2, 1 in potem krožnik obrnete in odprete in vsi bodo zelo navdušeni, ko bodo videli, da ste res uspeli in si pričarali 3 nove bombone. Tako, sedaj, ko veste, pa le pogumno na delo in že naslednjič vam pa spet pokažem nov trik. Petka! Kot smo že omenili, lahko pticam pomagamo tako, da jim nastavimo semena v ptičje hišice. Ptičje hišice pa lahko ustvarimo tudi sami, in sicer iz odpadnega materiala. Tale je narejena iz česa, veste? Iz embalaže od pralnega praška, tekočega. Zelo preprosto je za izdelavo, seveda pa boste potrebovali malce pomoči staršev, ker je treba najprej izrezati luknjice, zato da bodo ptički lahko prišli do hrane. Vendar pa to škarjami težko naredimo, zato vzamemo olfa nož, ki je zelo nevaren, zato naj vam to delo opravijo namesto vas starši. Najprej izstrižemo luknjo, izrežemo. Seveda pa je treba takole, izrezala sem luknjo, da pa se ptički ne bi porezali, ker je to oster rob, pa vzamemo širok lepilni trak, ga nastrižemo in zaščitimo ostre robove. Tako, da jih polepimo. Ta ptičja hišica bo imela le eno odprtino. Ta, ki je pa že izdelana, pa ima kar 2. In še eden. Takole. Sedaj pa robovi niso več nevarni za ptičke, niti za vas. Tudi pri tem naj vam pomagajo starši, da se ne porežete. Sedaj pa je delo na vas, dragi otroci. Plastenko lahko pobarvate, če imate doma kakšne akrilne barve. Lahko na liste kaj narišete in s tem okrasite svojo plastenko oziroma svojo novo ptičjo hišico, ki nastaja. Jaz pa sem se odločila, da bom naredila kar tak mozaik. In sicer iz barvnega papirja ali pa barvastih partičkov. To vse nastrižemo barvni papir na kvadratke, pravokotnike, različnih oblik lahko. In potem vzamemo samo še lepilo in sedaj se delo za vas začne. Kar fino premažimo, da se bo dobro prijelo. Tukaj bomo začeli. Vzamemo in lepo polepimo. Kot sem že omenila, lahko pa svojim, pa ptičkom, kar sami narišete, porišete ptičjo hišico. Če so barve bolj žive, potem ptički hitreje najdejo hišico. Seveda pa tudi zavohajo hrano. In s tem boste pomagali, da ptički preživijo zimo. Tako enostavno, kaj ne? Pa polepimo. Se lotimo in nadaljujemo. Spet vzamemo lepilo, dobro pomažemo in lepimo dalje. Tako, moja hišica je polepljena. Potrebujemo pa seveda tudi vrvico, da bomo to ptičjo hišico obesili na vrtu, na drevo ali pa na balkonu
ali pa v park, kamor zahajate in tja prinašate potem hrano. Samo odpremo pokrovček in vrvico. Takole notri vstavimo, zapremo pokrovček in je že pripravljena. Notri pa seveda natresemo semena, ki so primerna za ptice. To dobite tudi v trgovinah, semenarnah in s tem boste res pripomogli, da bodo ptički preživeli zimo. Miha, Ja, kako si? odlično. Tukaj imaš nekaj za ušesom. O. Veš kaj? Kaj? Poglej! Ja, Hvala. ti zagotovo tekne, a ne? Zelo je dobra, hvala. Jaj, Miha. Meni je dolg čas. Tudi meni je že malo dolg čas. Res? Ja. Ja. A bi se rada igrala igro? Ja. Super. Poznam eno odlično igrico. res? Charlie, tudi ti jo poznaš. Katero? Tista o zimskih športih, ki se jih lahko igramo kar v dnevni sobi. A misliš, smučanje, Ja. smučarski skoki, tek na smučeh in pa... Sankanje. Sankanje, ja. Bravo, točno to To igrico. smo se pa že misliš? igrali. To pa je moja ena izmed najljubših zimskih iger. A veš, Tjaša, kako gre ta igra? Enkrat smo se že igrali, ampak ponovi prosim pravila, Okej. da bodo še otroci vedeli, ko se bodo doma igrali. Ja, otroci, tudi za vas. Se pravi, ko slišite besedo smučanje, a ne? Skačemo, ja, in skačemo, dokler se beseda ne spremeni. Ko slišimo besedo smučarski skoki, se postavimo v prežo za smučarski skok in tako ostanemo in si z ritko malo se popravljamo, ja, da si, a veste, smučarski skakalci se tudi malo tako pripravijo za Ja, potem in potem skočimo. ja, skočimo. In sankanje. Sankanje? Pri sankanju pa moramo iti v sankaški položaj. Je takšen, se usedemo na tla, dvignemo noge in se sankamo. Ja. Kaj smo še pozabili? Še tek na smučeh. Tek na To pa smučeh. tečemo na Tako. smučeh. Tečemo na smučeh. Tako nekako, a ne? Ja, super. Kako se pa igra sploh pravzaprav že gre, Miha? Jaz bom napovedal, kateri šport bosta pokazala, vidva pa me ubogata. Se pravi, se ne smemo zmotiti, a ne? Ne. In moramo čim hitreje, ko daš povelje, zauzeti pravilen položaj. Tako je. Čim Okej. hitreje, kar se le da. Super. Pa Sta dajmo. pripravljena? Sva Ja. pripravljena? Evo, no pa začnimo športom. Smučanje. Skačemo. Bravo. Tek na smučeh. Odlično. Smučarski skoki. Hop, rabi Bravo. nazaj. Tek na smučeh. Aha. Bravo. Sankanje. Sankanje, sankanje. Šli po klancu navdol. Smučanje. Super vam gre. Smučarski skoki. Drži. In pa smučanje. Tek na smučeh. Jaz sem že kar malo utrujen. Bravo, odlična sta, super vam gre. Super, Tjaša. Bravo, petka, Miha. Bi se lahko igrali v nedogled. Jaz sem samo gledal in sem se že zmatra, moram pojesti še eno. Tjaša, poznaš še kakšno igro mogoče? Vem, prinesla bom nekaj. Nova igra. Nova igra. Super. Tako, in sicer imamo tukaj notri. Kaj Smeti si misliš? mi prenesla, no. Ja, so smeti, ampak to lahko uporabimo za igro. Okay. Ja, že uporabljene papire zmečkamo in si predstavljamo, da so to kepe. Okay, Ja, super. in seveda. Se je zima. Zakaj misliš, da imamo vedro? Ja, da naredimo sneženega moža in mu postavimo na glavo. Ja. Ciljala bo sta Zunaj. notri. Cilje, bravo, Miha. Daj vas si postaviti, A koliko korakov od Mihe stran, da bo Povej. pravično? da vidiva. 1, 2, 3. Ali 4? 1, 2, 3, 4, 5. 5. Se veš, Charlie, petka. Potem pa jaz, daj še mojega malo še premakni. tvojega. Da bo tako, da Tako. bova izenačena, a ne na In začetku. sedaj imava 5 poskusov.
5 poskusov, Ja, kdo 5 zadane več košov iz A v snežne tistega mora metati? Ne, ti v svojega, A v jaz v svojega. Greva? A si pripravljena? 3, 4, zdaj. Druga kepa. Skoraj. Tudi jaz sem zgrešil. Malo veter piha, se mi zdi. Ja, ojej, druga. Čarli. Ena, hop, tretja. Zgubil. Čarli, novo ime imam za tebe. Kakšno? Čarli, kriva roka. Seveda, mogel bi metati stole. Hitam se, Nič super hudega. sta. Ja, sem petka. Super igra, doma naredite čim več kep, zmečkajte star papir in se igrajte. Z mamicami, očkati, pa babicami, detki in s prijatelji, bratci, sestricami in tako naprej. Ja, vsi se igrajte, super igra. Čaka nas čudovita zimska pravljica z naslovom Snežinka, mi oprostiš? Ob robu gozda so se otroci prebudili v zasneženo jutro. Snega so se zelo razveselili, saj so ga dolgo čakali. Hitro so pojedli zajtrk, se toplo oblekli in se podali na najbližji hribček. Tam so se ves dan sankali, kepali in kotalili kepe, da bi naredili najlepšega snežaka v vasi. Snežinke so ves dan padale in debelile snežno odejo. Snežinka Potepinka, največja snežinka med snežinkami, je ves dan opazovala otroke, plesala na nebu ples snežink s svojimi prijateljicami in se veselila sneženega moža, ki so ga izdelovali otroci. Kajti, ko se zvečeri, je ona tista, ki mora paziti, da imajo vse snežinke na odeji lepe sanje in delati družbo snežaku. Ob koncu dneva je bil snežak končan. Bil je lep, bil je prelep. Otroci so mu na glavo poveznili rdeč lonec z belimi pikami, debelo korenje je krasilo njegov obraz, za oči in usta so uporabili črno oglje, okoli vratu pa so mu zavezali topel zeleni šal. Še iz vej narejena metla in snežak je bil končan. Mina, je klicala mamica iz hiše z rdečo streho. Pridi domov, večerja je na mizi. Luka, pridi, večerja je klical očka iz hiše, ki jo krasijo zelena polkna. Tudi z ostalih oken hiš so se slišali klici staršev, ki so otroke vabili domov, saj na nebo že plezala luna in se je večerilo. Otroci so pojedli večerjo, se oprhali, si umili zobke, se oblekli v pižamice in utrujeni zaspali. Zagotovo bodo sanjali, kako lepo so se ves dan igrali na snegu. Sedaj sta Snežinka in Snežak ostala sama. Pozdravljen, Snežak, kako si čudovit, je prijazno pozdravila Snežinka Potepinka. Kdo me moti? Se je začudil Snežak. Gor poglej, na nebo. Jaz sem Snežinka Potepinka. Aha, ti si, je mrko odvrnil Snežak. Bi skupaj zapela pesmico o tebi, Snežak, je vprašala Potepinka. In že je začela peti. Jaz sem Snežak, jaz sem junak, piskar na glavi in metla v rokah. Utihni, je zavpil Snežak. Snežinka Potepinka se je močno prestrašila. Pa saj sem samo hotela, da bi skupaj... Utihni, jo je Snežak že drugič nič kaj prijazno prekinil. Ni mi do petja, ji je še zabrusil. A ja, oprosti, nisem vedela. Potem pa zaplešiva in je začela spet peti. Snežak jo je grdo pogledal. Ne bom, ni mi do petja in še manj do plesa. Daj no, Snežak, dolg čas mi je, pa tako čudovita noč je, prava za zabavo. Vseeno mi je mrko odvrnil Snežak. In kaj naj počnem, je zanimalo Snežinko.
Utrujen sem in dovolj imam veselice za danes, je zabrundal nejevoljnež. Oprosti, nisem vedela. Ja, pa bi lahko, je spet zabrusil Snežak. Kaj pa jutri? Se igrava jutri. Pa veliko ugank poznam, ti lahko zastavim eno, je hitela Snežinka. Ne, ne danes, ne jutri. Ne da se mi igrati še s tabo. Cel dan sem se igral že z otroki. Zdaj pa me pusti pri miru in izgini. Je jezno odvrnil Snežak. Snežinka je tiho zajokala. Zelo je bila žalostna. Ves dan sem snežila in prijateljicam nalagala delo, da so plesale in plesale, da so na zemljo prinesle toliko snega, da ga je dovolj za vse radosti otrok na snegu. In tudi zato, da so ustvarili tebe, je tiho šepnila. Nič slabega ti nočem. Snežak je namršil obraz in trmasto uperil pogled v tla. Prav, je rekla Snežinka, pa počivaj. Morda pa je v sosednji vasi kak bolj prijazen in hvaležen Snežak, ki bi se igral z mano. In je odšla. Po nekaj urah je Snežaku postalo dolg čas. Spomnil se je Snežinke in tudi, kako grdo se je obnašal do nje. Postalo mu je hudo. Celo noč ni zatisnil očesa, saj ga je močno stiskalo pri srčku. Ko je vstalo novo jutro, so otroci zopet ves dan narajali na snegu in male Snežinke so plesale svoj ples. Zvečer, ko so otroci odhiteli domov in so Snežinke zaspale, je Snežinka Potepinka zopet preverjala, ali je na snežni odeji vse tako, kot mora biti. Ko so vse Snežinke zaspale, se je hotela odpraviti v sosednjo vas, kjer je imela prijaznega prijatelja Snežaka. A ko je odhajala, je Snežak zaklical. Snežinka, Potepinka, počakaj! Ja, kaj pa je? Je presenečeno vprašala Snežinko. Moram se ti opravičiti. Včeraj sem bil zelo nesramen in grob in trmast. Oprosti, imel sem slab dan, bil sem utrujen, a vem, da to ni izgovor. Ne bi se smel tako obnašati do tebe. Je že v redu, Snežak, se je nasmehnila Snežinka Potepinka. Oprostim ti, ker si se opravičil in ker vidim, da ti je zares hudo. Veš, vsak ima kdaj slab dan, a za to, da je nekdo slabe volje, niso krivi drugi, ampak tisti, ki je dopustil, da ga je nekaj spravilo v slabo voljo. Snežak je pokimal. Vem, še enkrat oprosti. Nikoli več se ne bom tako obnašal do tebe. Ti si najbolj prijazna Snežinka, kar jih poznam, je rekel Snežak. Bi se igrala z mano? Je na to vprašal. Ja, se je razveselila Snežinka Potepinka. Znaš rešiti to uganko? Poslušaj. Piskar na glavi, metlo pa v rokah držim. Zimi se smejem, sončnih žarkov se bojim. No, kdo je to? Pa to sem jaz, se je srca zasmejal Snežak. Kaj pa ti? Poznaš to uganko? Je pogledal Snežinko. Priplesale so z neba in popadale na tla. Vso noč so preprogo tkale, v belem jutru so zaspale. Le kaj bi to bilo, se je zasmejala Snežinka. Morda veš ti? Vam je bila pravljica všeč? Lahko jo naročite? Pojdite na naš Facebook profil ali pa nam pišite na podcarobnimdežnikom@gmail.com.
Zjutraj Charlie prebudi se in prelista dnevne časopise. Lačni medved Miha se v kuhinji mudi in pripravlja zajtrk za vse tri. Tjaša pa veselo že pometa in pravi, da leta